Lepo pozdravljeni. Oddajo začenjamo s poslovanjem novomeškega farmacevta. Skupina Krka je v prvih treh mesecih tega leta prodala za 273,5 milijona evrov izdelkov in storitev, kar je 6% več kot v enakem obdobju lani, dobiček v višini 48,6 milijona evrov pa je bil za 1% višji kot v enakem lanskem obdobju. Prodaja družbe Krka je znašala 259 milijonov evrov, kar pomeni 10% rast. Dobiček je dobrih 48 milijonov evrov, kar je za 2% več kot v enakem obdobju lani. 92% celotne prodaje so ustvarili na trgih zunaj Slovenije. Moram pa povedati, da smo v Sloveniji še vedno daleč največji dobavitelj zdravil, tako na recept kot brez recepta, in sicer skoraj 12% pokrivamo tržišče, drugo največje podjetje pa 7,5%. So pa pri nas v prvem četrtletju tega leta znižali prodajo za 5%. Seveda predvsem in samo zahvaljujoč zniževanjem cen, ki ga pač tako Zavod za zdravstveno zavarovanje kot Ministrstvo za zdravje pa še kdo drug od nas pričakuje, zahteva in tudi v končni fazi dobi, ker imajo pač škarje in platno v svojih rokah. In ta trend se bo več ali manj nadaljeval, ampak ne v taki meri kot v preteklih dveh letih. Največja prodajna regija skupine Krka je bila skoraj 79 milijoni evrov vzhodna Evropa, to je ozemlje bivše Sovjetske zveze brez baltskih držav. Skoraj 29% blaga prodamo v tej regiji in seveda ključno tržišče te regije je Ruska federacija, kjer smo mi povečali prodajo v prvem kvartalu letošnjega leta za 16%. Oziroma prodali za dobrih 54 milijonov evrov izdelkov. Druga največja prodajna regija s 26% deležem v skupni prodaji oziroma z več kot 70 milijoni evrov ustvarjena prodaja je bila regija Zahodna Evropa in čezmorska tržišča. Tam so zabeležili največjo rast prodaje in sicer za skoraj tretjino. In je ta regija tudi postala v prvem kvartalu letošnjega leta za vzhodno Evropo najmočnejša regija. In tudi velik potencial za rast v letošnjem letu in v naslednjih letih. Zdaj, zakaj tako lepa rast v zahodni Evropi? Iz preprostega razloga. Prvič so te države, ki so bogate države, lahko rečemo primerjalno z drugimi, ki imajo kar visoko per capita potrošnjo zdravil, prišle v situacijo, da pač so prisiljene kupovati generične izdelke, ki so varni, kakovostni, učinkoviti in pa seveda izdelke, ki so na razpolago po dostopnih cenah. Ta trend se bo nadaljeval, meni Colarič. Istočasno smo mi v zadnjih mesecih razširili svojo lastno mrežo v Zahodni Evropi, tako da imamo zdaj podjetja na Švedskem, ki pokriva skandinavske države, na Irskem, v Nemčiji, v Avstriji, na Portugalskem, Španiji, Italiji, Franciji in seveda predvsem v državah, ki imajo veliko število prebivalcev in na ta način veliko število potencialnih uporabnikov krkinih zdravil, bodi si na recept ali brez recepta. V srednji Evropi pa so zabeležili 66 milijonov evrov prodaje oziroma 24% delež v skupni prodaji. V tej regiji je bila prodaja za 14% manjša glede na enako lansko obdobje. Razlog je tudi ta. Gre Poljska skozi velike spremembe na področju zdravstvene politike, politike predpisovanja zdravil. Bilo je zelo veliko nejasnosti, predvsem v zadnjem kvartalu lanskega leta, ki so se delno zavlekle v prvi kvartal letošnjega leta. Lahko zdaj poročam, da je trenutna situacija za nas pa ugodna. Mi imamo vse izdelke na tako imenovanih reimbursnih listah, kar pomeni, da jih plačujejo zavarovalnice, seveda z doplačili pacientov, kar je tam uveljavljeno že leta in leta. In je to dobro izhodišče za dober rezultat v letošnjem letu in v naslednjih letih. Skupina Krka je v prvem četrtletju povečala prodajo za skoraj 16 milijonov evrov v primerjavi z enakim obdobjem lani. Največ se je povečala in sicer za 10% prodaja zdravil na recept, predvsem v Ruski federaciji, v Nemčiji, na Češkem, na Slovaškem. In
Zdravilna recept predstavlja več kot 84% celotne prodaje Krke. V prvem četrtletju so na različnih trgih pridobili 177 novih registracij za 38 izdelkov. Za investicijska vlaganja in naložbe pa so v skupini Krka v prvih treh mesecih namenili dobrih 24 milijonov evrov. Izjemno pomemben projekt izvajajo v Ruski federaciji. Kot smo že večkrat povedali, mi tam zelo pospešeno gradimo tovarno, novo tovarno, ki se drži stare tovarne, da tako rečem, v kraju Istra. To je projekt, ki smo ga začeli v februarju leta 2011 in ga bomo dokončali do konca leta 2013 in je vreden 135 milijonov evrov. Nova tovarna za proizvodnjo trdnih farmacevtskih oblik bo zmogljivostjo 1,5 do 1,8 milijarde tablet in kapsul na leto. V začetni fazi pa je gradnja novega obrata za proizvodnjo trdnih oralnih farmacevtskih oblik Notol 2 v Ločni. To je največja investicija v zgodovini Krke, 200 milijonov evrov, s povečanjem kapacitet za 4,5 milijarde tablet in kapsul na 10 milijard osnove. Povečujemo jih zaradi tega, ker so veliki pritiski na cene, kar pomeni, da je potrebno narediti več istih izdelkov, jih prodati, da bi ne samo ohranjali prodajo na prejšnjem nivoju, ampak jo povečevali. Poleti začenjajo tudi gradnjo infrastrukture in usporedno proizvodnih zmogljivosti kemijske sinteze v Krškem. To v Krškem bo zaživelo v dobrih dveh letih in pol, isto to velja za Notol. Zdaj v Krškem bo v začetku število zaposlenih nekaj deset, potem bo šlo to v stotine seveda in isto pa velja tudi za novomeško lokacijo in seveda tudi za naše lokacije v tujini, kot je recimo ruski projekt. V Sloveniji se je število zaposlenih v prvem trimesečju povečalo za 56, v tujini pa za 94. Tako da nas je bilo koncem prvega kvartala letošnjega leta 9098, danes nas je že krepko čez 9100. In do konca leta imamo v planu povečanje število zaposlenih na nivoju skupine Krka za 5%. Konec marca je imela Krka 7741 delničarjev. V obravnavanem obdobju so svoj lastniški delež najbolj okrepili mednarodni vlagatelji. Krkine delnice sicer od 11. aprila kotirajo tudi na varšavski borzi. Lahko rečem, da z likvidnostjo delnice pa tudi s ceno zadovoljni ne moramo biti, kot ne vsi ostali delničari, da bomo pa poskrbeli, da bomo delali na tem, da bo boljše. Boljše bo pa, če bomo dosegali še naprej dobre rezultate in seveda poskrbeli tako ali drugače tudi za boljšo likvidnost Krkine delnice. Na 17. skupščini delničarjev Krke 5. julija na Otočcu bodo odločali tudi o izplačilu dividende iz bilančnega dobička leta 2011. Pomemben predlog tako uprave kot nadzornega sveta je predlog skupščine za sprejem sklepa, da se dividenda poveča primerjalno z lanskim letom za dobrih 7% na 1,5 evra bruto za delnico, kar bo zneslo dobrih 50 milijonov evrov izplačil se strani Krke Krkinim delničarjem. S tem, da se bodo začela, če bo tak sklep seveda sprejet, dividenda izplačevati potem v začetku septembra 2012. Prvi mož novomeškega farmacevta je še poudaril, da je Krka finančno zelo zdravo podjetje in veliko tudi v svetovnem merilu. Ne nazadnje zaseda 10. mesto na svetu med generičnimi farmacevtskimi proizvajalci, medtem ko je v Evropi na 5. mestu. Novomeški občinski svetniki so potrdili različico umestitve tretje razvojne osi v prostor in hkrati stroki naložili, da vnovič preuči potek trase mimo Lešnice. Stroka odgovarja, da je povedala svoje, vsakršna drugačna odločitev pa bo politična odločitev. Največ odprtih vprašanj je še vedno glede izgradnje priključka v Lešnici ali v Mačkovcu. Stroka je podrobno gled vzela oba. Mi moramo upoštevati določena izhodišča, ki so nam pri pripravi tega projekta dana. Ne? In jaz sem pa tu danes zelo jasno povedal, da mi ne želimo iti proti ljudem,
Mi poznamo varianto tako priključka na Mačkovcu, tako priključka na Lešnici in moja naloga kot naloga direktora je, da skupaj z strokovnimi sodelavci pripravim strokovno varianto podprto z vsemi veljavnimi parametri. Kakršnakoli odločitev bo pa na koncu, ki ne bo šla v to smer, jo bo pa pač sprejela država oziroma politika. Mi temu ne bomo nasprotovali, imamo kar nekaj takšnih problemov v Sloveniji, vendar moja naloga je, jaz se ne moram opredeljevati politično, ampak moram dati strokovne tehnične argumente na mizo. Po preučitvi vseh vidikov je stroka naklonjena priključku v Mačkovcu. Glavni problem priključka na Lešnici je ta, da dejansko promet, ki bi ga generirala vzhodna obvoznica Novega mesta, ki v bistvu bi predstavljala tole mestno transverzalo, kateri smo danes tudi poslušali in ki ima predvsem namen napajati v bistvu ta civilno-gospodarski del, dejansko na tej lokaciji ne pritegne dovolj prometa. To je ključni problem. Drug problem je pa seveda oddaljenost posameznih priključkov na območju avtoceste sedaj, ki so na novomeški avtocesti izredno skupaj. Vemo, da je med sedanjim zahodnim in vzhodnim pravzaprav samo 2 ali 3 kilometre razlike in to je iz vseh standardov, ki veljajo pri načrtovanju avtocest, bom rekel, ni v redu in iz tega vidika se tudi Dars kot upravljalec avtoceste seveda temu uprl. Ta teden bo sicer na kmetijski šoli Grm potekal izbor krajanov krajevne skupnosti Ločna Mačkovec, pripravili pa naj bi ga tudi v krajevni skupnosti Šmihel. Ni problema, bomo se usedli z njimi, vendar morate nekaj razumeti. Projektira se v Sloveniji na podlagi neke zakonodaje, neke tehnične regulative, nekih pogojev, smernic, ki so pač določeni in preko tega mi ne moremo iti. Tako da morate razumeti in to velja ne samo za ta odsek ceste, to velja pravzaprav za vseh 20 let, kar se v Sloveniji pač načrtuje, bolj ali manj. Si upam trditi, da so ceste v Sloveniji načrtovane dobro, ne, da bo pač ta kriterij na koncu obveljal. Če bo pa politika rekla, glejte, ti argumenti stroke ne vzdržijo, ne, je pač to politično odločitev. Jaz sem povedal, mi imamo eno takšno odločitev v Trebnjem. Danes so sicer bolj ali manj vsi razočarani, pred 5, 6 leti je bilo dosti navdušenja, danes gospodarstvo Trebnjega ugotavlja, da je na nek način odrezano, mesto odrezano, vmes se je spremenil celo cestninski sistem, zaradi katerega se je akcija pobočne variante sploh začela, ne, mislim, da to zgodovino poznate, in danes na nek način, ko se srečujem s Trebanci, vsi nekako z dolgim nosom ugotavljajo, da to pa ni to, kar so želeli. Izredne seje novomeškega občinskega sveta so se sicer udeležili tudi prebivalci krajevne skupnosti Ločna Mačkovec, ki so odločno proti izgradnji vzhodne 4-pasovnice. Ker to je mestna krajevna skupnost in mesto se bo širilo. Brez ceste 4-pasovnice se da živeti, brez čistega zraka, pojačanega hrupa, onesnaževanja, uničene ekonomskega stališča, potem kmetijstva, se pravi majhnega in še kaj drugega. To apsolutno ni nihče danes povedal. Govorijo o nekem okoljskem poročilu. Nikoli ga nam niso predstavili. In moram reči, da smo z mestno občino kontaktirali in je lahko nam povedala, koliko je smela, danes vidim, da je to res. Da nam pa ministrstvo na vse strokovne podlage, ki smo jih pripravili strokovnjaki, niso odgovorili razen kronologijo, kaj so posredovali. In vam povem, pod občanov, krajanov, krajevne skupnosti Ločna Mačkovec se bo nadaljevala in 4-pasovnica tam tekla ne bo. Ustrajanje pri spremembi priključka v Lešnici na mesto v Mačkovcu je nerazumljivo, pa meni novomeški župan. Jaz osebno smatram, da tukaj ne gre za poseg v nek prostor, kajti to bo vkopana varianta hitre ceste in vse ostalo nad nivojem te ceste pa ostane tako, kot je. Se pravi, nekako mi je nerazumljivo, da toliko ustrajajo na tej spremembi, kajti tukaj pogojuje tudi druge povezave mestnih cest in navezave potem naprej na avtocesto in hitro cesto za tretjo razvojno os. Ta čas sicer poteka umestitev ceste v prostor, še vedno pa ni jasno, kdo bo gradnjo financiral oziroma kje bo država dobila denar za ta projekt. Mi danes ne moremo govoriti o tem, ali bomo gradili etapno, kako bodo te etape razdeljene, ali bomo gradili fazno, ne vem, 4-pasovnico ali 2-pasovnico. To je vse odvisno, ker od nekaj parametrov, od nekaj smo danes slišali, od prometnih, pa na koncu koncu v veliki meri tudi od finančnih. Jaz sem povedal tudi zelo jasno, da direkcija verjetno na dane pogoje, kot jih imamo danes za gradnjo državnih cest, investitor, tretje razvojne osi v takšnem obsegu ne more biti. Mislim, ni realno to za pričakovati.
Imamo sicer neke možnosti pridobiti virov iz Evrope, so neke možnosti okoli pridobivanja javno-zasebnega partnerstva, ki bodo pa sigurno nekaj hoteli za zameno, da investirajo v to cesto tudi dobiti. Če bo vse potekalo po načrtih, naj bi bil državni prostorski načrt za novomeški obroč in predor pred Gorjanci sprejet do konca leta. Do konca leta 2013 pa še za belokranjska kraka. Zdaj pa v Posavje. Državni prostorski načrt za hidroelektrarno Brežice po 6 letih še ni sprejet. Prav tako na sprejetje čaka državni prostorski načrt za hidroelektrarno Mokrice. Rok za izgradnjo verige na spodnji Savi, to je do leta 2016, tako ostaja pod vprašajem. Spet se zapleta pri državnih uradnikih, so ugotovili na seji odbora za hidroelektrarne na spodnji Savi. Današnja seja odbora je prinesla neke dobre stvari, neke slabe. Dobro je to, da smo ugotovili, da smo ponovno delno izigrani, da državni uradniki ne odigravajo svoje vloge. Dobro pa to, da ugotavljamo, da je ogrožen sprejem uredbe DPNZH Brežice do 30.6.2012 in sprejem uredbe ZH Mokrice do 31.12.2012. Dobro zato, ker bomo takoj sedaj opravili razgovore tako z ministrom za infrastrukturo in prostor gospodin Črnačem, kako tudi ministrom za kmetijstvo in okolje gospodom Bogovićem na to temo kako dalje. Mi ne odstopamo od terminov in rokov, ki smo jih dogovorili v Ljubljani v njihovih prostorih. Stvar je zelo, zelo zapletena. Jaz mislim, da je eden od ključnih problemov tudi nemogoča zakonodaja, ki pravzaprav 30 soglasodajalcem omogoča vedno nove in nove blokade. Ne morem reči, da so to namenske blokade, ampak je pač zakonodaja taka, da soglasodajalci vseh 30 mora dati pravočasno soglasje. In seveda ne samo enkrat, to gre na začetku, v času javne razprave, potem je potrebno še na koncu, potem bomo potrebovali še enako soglasje za projekt za pridobitev gradbenega dovoljenja. In seveda v vsaki fazi obstajajo določene pripombe, ki ovirajo cel projekt. Ne. Bom rekel, po zakonodaji, ki je bila tam leta 2007-2008, takrat smo lahko sprejeli DPN oziroma od začetka do pridobitve gradbenega dovoljenja je trajalo približno leto in pol. Zdaj pa se tu že vleče leta in leta, pa še bo se tudi vleklo, dokler bomo lahko pričeli za izgradnjo. Oba državna prostorska načrta sta v izdelavi, v reševanje zapletov zaradi negativnih mnenj nosilcev urejanja prostora pa vlagajo velike napore, poudarjajo na direktoratu za energijo. Ti roki so dosegljivi. To je bilo danes, dejansko nismo na seji čitali pogojev, ampak je bilo dovolj jasno povedano, da tudi december 2012 za hidroelektrarno Mokrico je dosegljiv, ampak pod enimi 13-14 pogoji, ki so sestavni del tega terminskega plana. Torej, težava je v tem, da eden od teh pogojev, če ga ne spomnimo, pač pride do zamude. Ne? Za državni prostorski načrt za hidroelektrarno Brežice je sicer do konca aprila pozitivna mnenja podalo 9 nosilcev urejena prostora, še 5 zahteva manjše uskladitve, z 9 soglasodajalci pa bodo usklajevanja zahtevnejša. Ko ta mnenja pridobimo, bo nosilec oziroma koordinator izdelave državnega prostorskega načrta, to je direktorat za prostor, bo pač zadeve zbral, zapakiral in z vsemi temi pozitivnimi mnenji poslal na vlado. Če ne bo dodatnih zapletov, naj bi se to zgodilo do konca tega meseca. Sicer pa je na seji odbora za hidroelektrarne na spodnji Savi beseda tekla tudi o gradnji hidroelektrarne Krško. Torej, izgradnja hidroelektrarne Krško, energetski del je bil nekako zaključen že marca meseca. Zdaj pač čakamo na to, kdaj bo možno dvigniti vodo v akumulacijskem bazenu in takoj zatem pričnemo z testiranji. Testiranja trajajo približno 6 mesecev, odvisno od pretoka vode, ker moramo pač testirati elektrarne pri vseh pogojih, tako da nekako okvirni rok je 6 mesecev do tehničnega pregleda. Vendar še leta kratko bo mogoč dvig vode v bazenu. Poskusno obratovanje se prične v začetku naslednjega leta, no mi upamo, da bo to v začetku naslednjega leta.
in potem traja to približno eno leto. Gradnja akumulacijskega bazena poteka v skladu z pogodbenimi roki, z izvajalske pogodbe, tako da računamo, da bomo do konca meseca prišli do te faze, da bomo lahko začeli dvigovati vodo na koto 162 in je zadeva v zaključku gradnje. Sicer pa se zatika pri nadvišanju ceste G1-5. To je glavna cesta med Brestanico in Krškem, če rečem na območju, na ožji lokaciji Gunt, kjer sicer je investitor državna direkcija za ceste, vendar je prišlo do nekaterih težav pri financiranju v zvezi z sprejemanjem proračuna na državni ravni. Kljub temu se pogovarjamo, sklujemo, da tudi Infra prevzame nek del začasno za bom rekel, dokončanje te ceste tega projekta, da bomo lahko na končno koto 164 dvignili to vodo. To je eden od večjih problemov pravzaprav, da do polne kote ne moremo z vodo, vendar začasno bomo vseeno dvignili vodo zaradi tega, da bomo lahko testirali tesnenje akumulacijskega bazena. Projekt izgradnje verige hidroelektrarn na spodnji Savi je sicer ocenjen na skoraj 700 milijonov evrov. V zadnjem današnjem prispevku pa se bomo pomudili na Sevnem. V tamkajšnjem centru Grm, Centru biotehnike in turizma, so minuli četrtek podelili 21 certifikatov o pridobitvi nacionalne poklicne kvalifikacije. Ti posameznikom zagotavljajo večje možnosti za opravljanje izbranega poklica. Nacionalna poklicna kvalifikacija pomeni, da so posamezniki pridobili poklic. Ja, meni zelo osebno pomen, ker se rada izobražujem, ker imamo tudi doma dopolnilno dejavnost na kmetiji, ker imamo zbirko starega kmečkega orodja. Naredila sem pa zaradi tega, ker rada pečem in rada tudi pogostim svoje ljudi. Potem sem se pa še odločila za certifikat za predelavo sadja. Imamo veliko svojega sadja, kot so stare. To nasad in pač radi predelujemo se svoje stvari, sok in podobne stvari, sušimo sadje, tako da nam mi zelo koristi to, da se rado izobražujem in da se kaj novega tudi naučim. Ne. Na Grmu imajo zelo razvejano mrežo možnosti za pridobitev tega certifikata. Ne zadnje, če je nekdo že v nekem drugem izobraževanju končal nekatera šolanja, z nekim novim poklicem, ima standard izobrazbe in seveda dodatni poklic. In danes se v svetu izredno išče več poklicnost in ljudje, ki imajo več poklicov, so bolj zaposljivi, predvsem pa seveda znajo tudi marsikaj narediti. In nacionalna poklicna kvalifikacija tako rekoč daje možnost, da pridobi poklic tudi tisti, ki ga mogoče že ima, že zna, nekdo, ki je že dober profesionalec, recimo hodi na tekmovanje, na salamjade ali pa na nekatera druga razstave, vendar pa papirja še za to nima. Po katerih nacionalnih poklicnih kvalifikacijah pa vlada največje zanimanje? Pri nas je seveda peka kruha potic, potem je sedaj zadnje čase predelava mesa, seveda pa najmočnejši, največ smo podelili certifikatov za čebelarje. Čebelari so tisti, ki se tako rekoč v resnici največ izobražujejo. Se pa sedaj kaže po novem, posebno za tiste, ki želijo odpirati nova delovna mesta samozaposlovanja, da seveda rabijo določene poklice, da odprejo svoj DOO ali pa SP ali pa nekatere druge dopolnilne dejavnosti, da se seveda pridobijo tak poklic z NPK-jem, mi pravimo NPK, nacionalno poklicno kvalifikacijo in si na ta način lahko odpre svojo dejavnostjo. V Centru biotehnike in turizma vsako leto podelijo omenjene certifikate, včasih celo dvakrat. Certifikati nacionalne poklicne kvalifikacije prijemnikom v bistvu omogočajo tržanje njihovih produktov, v bistvu pomenijo neko dodano kvaliteto tudi k njihovim izdelkom, s katerimi se pojavljajo na tržišču. Torej, po eni strani gre za to se pravi, da se uveljavljajo kot tržni pridelovalci ali pa predelovalci na določenih področjih, po drugi strani gre pa seveda tudi za to, da si utrdijo svojo samozavest in ko pridobijo certifikat nacionalne poklicne kvalifikacije za neko področje.
V prihodnje na Grmu računajo na še več prijav za pridobitev nacionalnih poklicnih kvalifikacij, saj so pridobili tudi evropska sredstva iz ukrepa 111, zaradi česar bo to izobraževanje z izjemo izpita za udeležence brezplačno. Bo pa to izobraževanje izredno razvejeno. Približno 100 programov smo pripravili v našem centru, ki ga bomo dali na različnih področjih za različne poklice in seveda tudi za različne potrebe. Ali dokvalifikacije, ali pa tudi samo izobraževanja, ki bodo pomagala ali tržiti, ali organizirati, ali pa tudi mogoče komunicirati na poslovnem svetu za posamezna področja. Ne bo to večina kmetijstvo, predelava živilstvo ali gozdarstvo. V to izobraževanje bi lahko vključili 1500 kandidatov, meni Hrovat, saj so ne nazadnje zaston. Predvsem pa bodo pridobili tudi listine, s katerimi bodo lahko kandidirali za nacionalne poklicne kvalifikacije ali pa tudi mogoče skupaj z nekaterimi z večjimi tečaji, tudi za module za posamezno izobraževanje, izobrazbo ali celo do izobraževanja k posameznim poklicem. Hrovat pravi, da beležijo lep vpis v programe kmetovalca, biotehniške gimnazije, živilstva in slaščičarstva. Zelo malo, tako rekoč, povpraševanje pa veliko, je mesarjev, zelo malo je vrtnarjev, manj je recimo tudi nekaterih pekov ali pa recimo ta del, ker v bistvu nismo, sedaj ne vpisujemo več. So pa zelo ambiciozni vpisi tudi v gostinstvo in turizem. In kateri poklici v kmetijstvu so najbolj zaželeni? Jaz bi rekla, da so kar vsi, ne? Da imamo kar povpraševanje po poklicih, recimo z področja vrtnarstva, z področja sadjarstva, vinogradništva, tudi splošno bom rekla kmetijski poklic, kot je triletni gospodar na podeželju ali pa kmetijsko podjetniški tehnik, potem recimo tudi inženir. To so poklici, ki so zaposljivi, bodi si, da so recimo na lastnih kmetijah ali podjetjih ali pa tudi so povpraševanje pri velikih recimo firmah, ki pač potrebujejo za recimo bolj intenzivno proizvodno, potrebujejo delavce z teh področij. Žalostno je, da prihajajo k nam iz drugih držav, ker jih pri nas primankuje. Več kadra bodo skušali zagotoviti tudi z izobraževanjem na Sevnem. S tem končujemo današnjo izdajo gospodarskih vsebin. Bodite v naši družbi vnovič čez natanko teden dni. Lep večer.